Dobrota očiščuje. Advent je že tu. Decembrski večeri so dolgi in ob poznih popoldnevih je na nebu opaziti čudovite sončne zahode. Ne sončne zahode. Nebo žari, ker je Miklavž s svojimi pomočniki že začel peči piškote. Opazuje otroke, pa tudi odrasle, in si vse zapisuje v svoje knjige. Pa bere pisma, ki so mu jih otroci napisali. Ko je živel na zemlji, je bil duhovnik, kasneje pa je postal škof. Njegova dobrota je bila tako velika in srčna, da je po smrti šel v nebesa in postal svetnik. S svojim zgledom vabi prav vsakega izmed nas, da ga posnemamo in se odločamo za dobro. In veste kaj? Prav ta svetnik, sveti Miklavž, se v adventnem času, ko goduje, vsako leto spusti na zemljo, da obišče otroke in dobre ljudi. In včasih jih tudi obdaruje. Vsi se že pripravljajo na prihod svetega Miklavža. Otroci delajo dobra dela. S pomočjo staršev pišejo pisma Miklavžu. Vsak večer pridno pospravljajo svoje čeveljčke, oblačila in igrače. Družine skupaj molijo ob adventnem venčku. Kako pa je v Miklavževi delavnici? Miklavž ima toliko dela s prebiranjem pisem, da ne utegne vsega postoriti sam. Zato pa ima ob sebi pomočnike, pridne in dobre angelčke. Pa tudi tistim malo manj pridnim peklenščkom je naložil delo. Pridi, hitro! Tine, prej! Dajmo. Tine, spet je prišel tisti Miklavžev čas in upam, da ne bo vzel s sabo na zemljo, da bova lahko tekala naokoli, rozželjala in otroke nagovarjala, da ne bodo nič pridni in dobri, ampak samo nagajivi. Joj, kako se veselim tega dela. Jaz pa ne vem, če bi bil še hudoben. Res ni mi všeč, ko otroke nagovarjam. Glej, kakšen sem postal. Ves sem črn od saj, rožički so mi zrasli, pa še vsi se me bojijo. Ne vem, to mi res ni več všeč. Pa daj, no Tine, kakšne neumnosti ti govoriš. Ja, veš, razmišljal sem, ko nagovarjava otroke, da počnejo grde stvari, takrat se res ne počutim dobro. Enkrat sem enemu fantku rekel, naj se razjezi in naj kar udari svojega prijatelja. In on je to res storil. Tisti prijatelj je bil zelo žalosten, bolelo ga je in jokal se je. Meni je bilo pa tudi hudo, ko sem to videl. Veš, slišal sem, da če delaš dobra dela, je tudi tvoje srce bolj čisto in ti je lepše. In še nekaj sem slišal. Sveti Miklavž darila prinese tistim, ki so dobri, ki pomagajo in ki radi opravljajo dobra dela. Zato bi mogoče tudi jaz letos poskusil postati boljši, če ne že povsem dober. Ti? Da bi bil dober? Pa saj si vendar peklenšček. Kaj boš pa dobrega naredil? Boš povedal pekal? Ja, ne vem. Mogoče bi lahko komu pomagal, pa storil kakšno dobro delo. Ali pa, že vem, lahko bi kaj pospravil. Saj, tudi pospravljanje je dobro delo. Tine, pozdravljena. Kako lepo, da sta se odločila pomagati Miklavžu. Zdajle mu bo vsaka pomoč prišla zelo prav. A sem prav slišala, da nekdo od vaju razmišlja o dobrih delih? Ne, to mi je zelo všeč, da si razmišljal o dobrih delih, ker
Zdaj, ta trenutek res potrebujemo največ pomoči. Miklavž si želi razveseliti čim več otrok, tako da vsaka dodatna dobra dela in roke bojo prišle zelo prav. Veš kaj, Ana? Jaz prav o nobenih dobrih delih ne razmišljam. Želim ostati na gljiv preklešček. To je tako zabavno. Veš, jaz sem malce razmišljal, da bi stal boljši. Super, odlično. Se mi boš kar pridružil? Ja, veš, tako mi je hudo, kadar vidim, kaj sem storil otrokom, ki jih nagovarjam. Te moje roke pa obraz je vse odsaj. Rožički mi rastejo, vsi se me bojijo, res mi ni všeč, kakšen sem. In ne samo to, tudi moje srce je črno, umazano. Misliš, da bi res lahko postal boljši? Seveda, Tine. Čisto vsak, ki se odloči, da si želi postati dober, lahko postane. Moraš pa se potruditi. Odlično. In veš kaj? Odslej je zelo pomembno, da poslušaš svoje srce in da delaš tisto, kar čutiš, da je prav. Prav? Ja. A se bova kar lotila dela? Ja, seveda. Delavnico je treba še malo pospraviti, zaviti moramo darila, jutri bomo pa spet piškote pekli. Sliši se super. Jaz bom kar začel pometati, a prav? Zmenjeno. Hvala. Bine, prosim nehaj. Če misliš, da zdaj, ko mi nagajaš, da me boš razjezil in da te bom jaz udaril, ne, se motiš. To, kar počneš, ni v redu. To, da nagajaš, ni prav. Prosim, raje nama pomagaj, da bomo hitreje pospravili in razveselili čim več otrok. Veš kaj, Tine? Ti sploh nisi več zabaven. Boš že videl, počakaj, te bom že dobil na svoje limance. Prav ponosna sem nate, da si se tako postavil zase in za tisto, kar je prav. Samo želim si lahko, da bi se enkrat tudi Bine odločil ravnati drugače. Ja, tudi jaz. Res ne bi rad izgubil svojega dobrega prijatelja. Verjamem, ja. Veš kaj, jaz sem zdaj že vse pospravil, tako da bom odnesel še metlo, omaro, pa pridem takoj nazaj ti pomagati. Super, hvala. Kako vesela sem, da se je Tine odločil, da bo delal dobro, da bo poskusil drugače. In res bi bilo dobro, če bi se mu pri tem pridružil tudi Bine. Upam, da se bo to enkrat zgodilo. Evo, Ana, sem našel omaro in pospravil. Tine, a si to res ti? Ja. Veš, kako si drugačen? Zakaj? Tvoje roke in tvoja lica sploh niso več umazana. Prav res. Vse lepši postajaš. Najbrž zato, ker je v tvojem srcu vse več dobrega. In, veš, prav imaš. Res, nisem več tako umazan odsaj. Ja. In tudi v mojem srcu je lepše. Prav bolje se počutim. Kako prijeten občutek. A ne? A bi mi rad še nekaj pomagal? Ja, seveda. Z veseljem pomagam tebi in svetemu Miklavžu. Dala ti bom pomembno nalogo. Na zemlji, na tem naslovu, živi družina. Njihov najmlajši Mihec je Miklavžu napisal pismo. V njem pravi, da je njegov očka zelo zbolel, zato ne more več hoditi v gozd pripravljati drv, kot je to počel prej, da je prislužil denar.
Zato mora zdaj njihova mama zelo veliko hoditi v službo, da se preživijo. Ta veliki otroci so večino časa v šoli, najmlajši Mihec je pa doma z bolnim očetom. Z nikomer se ne more igrati. Pa še nekaj je napisal. Zelo si želi tudi kakšnega priboljška, ki si ga mama trenutno težko privošči, ker varčujejo. Tako da, ja, potem je pa Miklavž se odločil, da ga bo zelo pozorno opazoval. In ga je. Spoznal je, da je ta naš deček zelo dobrega srca. Rad moli in pomaga svojemu očetu. Tako da si več kot zasluži eno majhno pozornost. Ja, če je vse, kar si povedala res, si pa zagotovo zasluži darilo. Ja, zato te pa prosim, da mu hitro in naskrivaj odneseš tole darilce, da ga razveselimo. Mene? Ja, ampak Tebe, prosim. jaz sem še vedno samo peklenšček. Ja, ampak si peklenšček, ki se zelo trudi, da bi postal dober. In odlično ti gre pri tem. Tako da verjamem, da boš tudi to nalogo izvrstno opravil. Izvoli, kar pohiti, pa čim prej se vrni. Dogovorjeno, se bom potrudil. Srečno! Ana, sem že nazaj. Živjo, Tine! Veš, bil sem pri Mihcu. Ja? Tako kot si mu naročila, dal sem mu darilo na skrivaj in potem skozi okno opazoval, ko ga je dobil. Veš, kako se je razveselil tega majhnega darila? Tako lepo je bilo to videti. Zares sem se dobro počutil. In veš kaj, v tistem trenutku, ko sem opazoval, kako se mali Mihec veseli darila, sem občutil, da na glavi nima več rožičkov. Čakaj, Izginili so. A res? Poglej. Daj, pa res! Niti enega rožička ne vidim. Ja. Niti enega, niti najmanjšega. In to še ni vse. Opazil sem, da sem postal bel in lep, tako kot ti. Poglej. Wow, pa res! Tine, kako si lep! Res si čudovit. In tako lepo in tako čisto je tudi tvoje srce. Kako dobro, da si se odločil postati dober in posnemati dobroto svetega Miklavža. Ja, prav zares in tudi počutim se zelo, zelo dobro. Kar zavriskal bi od veselja, tako lepo mi je. Čisto verjamem. Res, pravi angel si. Ja. In tudi vi, dragi otroci, prav vsakega od vas Jezus in sveti Miklavž vabita, da se odloči za dobro. Tako kot se je za dobro odločil tudi naš Tine. In videli boste, kako se boste dobro počutili in kakšno veselje boste s tem privabili v svoja srca. In to veselje boste potem lahko delili tudi z drugimi, s svojimi prijatelji ali pa s kakšnimi, ki so žalostni. A velja? Srečno pri tem!